Čokoladna trgovina teta Frida, Frida, ima nove čokoladice Fridike. V bistvu ne vem, če je čokoladica prava beseda za njih, so v resnici bolj torte v palčki. Imajo biskvit, imajo kremo, imajo preliv, mislim, to je ena kvalitetna sladkarija. Hvalijo se, da je vse 100% naravno, kar je lepo in prav, ampak jaz sem jim rekel, da mi pošljo še eno škatlo, da vidimo, če vse tudi 100% fino in... Recimo samo, da jih je dosti lažje začeti jest, kot pa nehat. Dej, Marko, pretiravaš. Aja, pejdi si kupit par teh stvari na Petrol ali pa Winterspar, pa da vidimo, če pretiravam. Fridike, lahko jih pošljite še kakšno škatlo. Živjo, v tem videu bi vam rad predstavil tehniko, ki je meni spremenila vikend. Gre se za EFT oziroma Emotional Freedom Technique oziroma tapkanje. In kaj je ta tehnika, se sprašujete? Torej, tehnika temelji na konceptu, da so naši negativni občutki, da to ni neki materialni obliki, neki fizični obliki, ampak da je to v energijski obliki, v energetski obliki. Ko sem to slišal, mi je takoj kliknilo v glavi. Ja, valda! Itak občutki niso povezani z materialnim svetom, drugače bi nam sprožalo kakšne občutke, ko se dotikamo genitali, pa vsi vemo, da ne. In ta energijski nivo vseeno ni tako zelo imaginaren, obstaja. Ja, ni zelo imaginaren, samo malo. To ni v neki fizični obliki, čeprav se naše telo fizično odzove in čutimo pritisk v prsih, solzice včasih tečejo, napne se nam telo. O, moj bog, se čisto strinjam. Tudi meni se marsikdaj napne telo, ko recimo gledam kakšne slike punc na internetu, pa tudi solzice kdaj potečejo. No, ampak kdo je razvil to fantastično tehniko? Tehnika je bila predstavljena svetu, nekako dana na razpolago, zelo odprtih rok iz strani gospoda Gary Craiga, on je strojni inženir. Ja, strojni inženir, kar je izobrazba, ki pride najbolj prav pri delu s psihološkimi vprašanji. Sej veš, ko ti crkne avto, greš do matematika, ko rabiš kakšen stroj načrtovati, kličeš psihologa in ko imaš težave s čustvi, greš do strojnega inženirja. In gospod Gary Craig si je izposodil točke iz akupunkture po obrazu, po zgornjem delu telesa. Akupunktura je drugače precej splošno sprejeta kot popolnoma neučinkovita, ampak tapkanje to reši tako, da akupunkturne točke uporablja narobe. In točno zato deluje, ker kot vsi vemo iz matematike, minus in minus je plus. In ker ne moramo se rešiti strahov, da bi preprosto šli k doktorju, k kirurgu in rekli, gospod doktor, prosim, dajte mi vi malo izrezati strahu. Isto kot ne moreš iti do zdravnika in mu reči, dajte mi vi malo izrezati pljučnice. Zato je nesmiselno take težave kot stres, skrbi in bakterijska vnetja dihale reševati pri zdravnikih, ampak je boljše, če pomoč poiščemo pri YouTube strokovnjakih. No, ampak zdaj poznamo teorijo tapkanja. Kaj pa praksa? Začnemo tapkati na karate točko. Prvič slišite za karate točko? Se vidi, da ste novi na področju naprednih zdravilnih tehnik. Glejte, to je karate točka, to je muay thai točka in to je pornhub točka. Naučite se osnov, ljudje, ni težko. In rečemo, kljub temu, da sem napeta, drugi del stavka je pa pozitiven, se imam rada in se sprejemam. Ne rabi biti nujno napetost, lahko je tudi, ne vem, ljudje mi govorijo, da zgledam zmešan, ampak se imam rad in se sprejemam. In začnemo in rečemo, napeta sem. In na strani očesa, napeta sem. O, moj bog, zdaj štekam, za kakšen ljudi je ta terapija narejena. Strah me je za prihodnost. Mene tudi. In pod očesom, napeta sem. In pod nosom. Znano tudi kot Hitler točka. Napeta sem. Pod usti, napeta sem. Ključnica, napeta sem. Pod pazduho, isto, napeta sem. In na glavi. Pozor, ne se poskusi tapkati na dveh mestih krati, ker jaz sem enkrat probal in mi je tako našopalo energijske toke, da sem se svetil v temi. No, če vas ta anekdotna izpoved ni prepričala v delovanje tapkanja, potem ne vem, kaj vas bo. Ker to je več ali manj vse, kar imajo. Ampak za tiste, ki verjamejo v učinke tapkanja, so tukaj še prosojnice z ilustracijami, da boste lažje spremljali, če ste slučajno malo bolj počasni.
Ne samo, da tapkanje ublaži vpliv preteklosti, ampak ga izbriše. Kje sem? Kako se kličem? Vas obremenjujejo stvari, kot so jeza, težave v zakonu ali pa skrb za otroke? S tapkanjem lahko vse to gladko odmislite in tako trajno rešite svoje probleme. Mama, kdaj bo večerja? Ah, ne rabiš večerje. Ti samo reči, lačen sem, ampak se imam rad in se sprejemam. Učinkovitost tapkanja dokazuje tudi to, koliko ljudi v Sloveniji se ga poslužuje. Odločam se biti hvaležna. Muca! Joj, glej, jo spi. Ko si ti pridna, joj! Za svoje zdravje. O, me prav zanima, če kdaj tudi muco tapka. In cilj je, da se počutite boljše, ko bomo nehali. Jaz mislim, da se bom. Je v bistvu čisto v redu. Jaz v bistvu čisto v redu. Točno taka, kakršna sem. Točno taka, kakršna sem. Ne vem pa, zakaj nekateri govorijo, da je tapkanje neka kvazi religija. Glejte, to je religija. In si in sveti Bog. Amen. Pojdite v miru. In to je tapkanje. Čeprav se jaz lahko zasukam samo do tle. Na temu ni pa res nič kvazi religioznega. O učinkovitosti tapkanja nas učijo celo filmi. Ker vsi vemo, da če nekaj deluje v filmu, pol deluje tudi v resnici. Šahmat, skeptiki. Sploh ne vem, kdo na tej točki še ni prepričan, če se pa tapkanja večinoma poslužujejo ženske srednjih let. Najmanj lahkoverna demografika na svetu. In čeprav je tole obnašanje neki najbolj trapa, da kaj si najbolj trapa. Čeprav je tole obnašanje neki najbolj trapa, da kaj si najbolj trapa. Čist dih na vsako traparijo bez pravila. Čist dih na vsako traparijo bez pravila. In tapkanje ima še eno uporabo. Izbiram, da z lahkoto služim denar. Ja, ne boste verjeli, ampak nekateri so celo uporabili tapkanje za služenje denarja. Če vam je bilo tapkanje všeč, vas vabim, da obiščete spletno stran www.tapkanje.si, kjer imate veliko videoposnetkov in veliko člankov, vse je brezplačno. Vse! Razen knjige, ki je 30 evrov in 3 mesečne terapije, ki je 1500 evrov, ampak to je tako poceni, da je praktično zastonj. To je dan, kjer se pokrivajo stroški s kosilom in s čajem in z vsem tapkanjem in z vsem, kaj je pride okoli 40 evrov. Izbiram, da denar z lahkoto preteka v moje življenje. Izbiram, da se osredotočam na dober zaslužek. Z lahkoto služim denar. Obožujem denar. Tapkanje, še lažji zaslužek kot Herbalife. Torej, da povzamem nauke tega videa. Na naše energijske tokove, ki nimajo veze z materialnim svetom, vplivamo preko tapkanja na naše materialno telo. Če se komu to zdi nelogično, samo ne tapka dovolj močno. Tapkanje je super, če ste pod stresom, utrujeni in sploh, če ste naivni. Za take je bilo tapkanje praktično ustvarjeno. Odkar sem odkril tapkanje, ga uporabljam za vse. To sploh ni bil moj avto. Lahko preizkusite tudi homeopatsko tapkanje, ker tapkate malo iz razdalje, tako da akupunkturne točke ne zadanejo direktno vaši prsti, ampak zrak, ki nosi spomin na vaše prste, kaj naredi tapkanje še bolj učinkovito.
In še ena pozitivna plat terapije s tapkanjem je, da nima stranskih učinkov. Tako da, če je koga skrbelo, da bi vam tapkanje naredilo nekaj, kar si niste želeli, brez skrbi, ne bo vam naredilo absolutno nič. Za nekaj, kar bazira na starodavni medicini in zapletenih energijskih tokih, bi si skoraj mislili, da bi rabil kakšno usposabljanje. Ampak zgleda je vsak začetnik, ki si pogleda par video na YouTubeu, kvalificiran, da ga izvaja brez nobene skrbi za negativne posledice. Kako srečno naključje! In ko sem vse to gledal, sem začel razmišljati. Če je ta, ki je razvil tapkanje, strojni inženjer, potem lahko jaz, kot inženjer računalništva in informatike, razvijem svojo terapijo. In sem res ustanovil svojo posebno terapijo, ki ji pravim presenetljivo legalna, akutno cerebralna, energijsko bogata oskrba, oziroma s kratico placebo. Terapija placebo zgleda takole. To deluje. Vem, da deluje, ker sem videl na internetu, da deluje. Klinične študije so za luzerje. Poskusite jo tudi sami in če ste lahko prepričljivi in manipulabilni, boste učinke terapije občutili že po par seansah. In to je to za ta video. Če vam je tapkanje všeč, potapkajte še gumb subscribe in lajkajte ta video. Ajde, se vidimo!